Po besedah Nine Leskovar-Ferme iz družbe Kostak je skoraj 26 tisoč uporabnikov, ki so priključeni na javne vodovode, pilo dobro pitno vodo. Rezultati so dobri, z njimi smo zadovoljni in tudi v skladu s pričakovanji. Vzeli smo 202 vzorca vode, od tega je bilo več kot 96% vzorcev vode ustreznih. Sem pa tam se pojavi kakšno neskladje s pravilnikom o pitni vodi, vendar nič kaj tako pretresljivega, da bi bilo pomembno za uporabnike oziroma da bi predstavljalo potencialno nevarnost za zdravje uporabnikov. V neskladju s pravilnikom o pitni vodi je bilo 6 vzorcev, kar predstavlja 3,6% vseh vzorcev. Šlo je predvsem za neustreznost v sklopu teh indikatorskih parametrov, ki ne predstavljajo nevarnosti za uporabnike. To pomeni, da imamo vodovodni sistem stalno pod nadzorom, vršimo nadzor vse od zajetja pa do pipe uporabnika skozi vso leto. Kadar vzorčijo vodo, vedno opravljajo mikrobiološke in fizikalno-kemijske analize. 3 vzorci so bili neustrezni v sklopu teh mikrobioloških analiz, se pravi, preseženje so bile bakterije pri 37 stopinjah Celzija, pa enkrat tudi je bil zaznan indikator fekalnega onesnaženja na enem od vodovodov. V tem primeru smo dali ukrep prekuhavanja pitne vode, vendar kaj posebnega pa ni bilo. Kar se tiče pa fizikalno-kemijskih parametrov, je bila pa edina težava ta, da je bila povečana motnost. To so odpravili z izpiranjem vodovodnega sistema ter z dodatno kontrolo z meritvami po omrežju. Stanje se sicer izboljšuje tudi na Krškem polju. Tam so namreč vodni viri zaradi poljedelske dejavnosti prekomerno obremenjeni z nitrati in ostanki fitofarmacevtskih sredstev. Kemijsko stanje na Krškem polju se izboljšuje. Na Drnovem sicer zaznavamo še nitrate okrog 50 mg na liter. Na črpališču Brege pa se so te vrednosti znižale in so nekje od 10, se gibljajo med 10 in 20 mg na liter, kar je dobro. Tudi vrednosti desetiletrazina v letošnjem letu niso bile nad to mejno vrednostjo, tako da smo zaenkrat smo zadovoljni in si želimo, da bi tako tudi bilo naprej. V večini Slovenije je nekaj povsem samoumevnega, da lahko odpremo pipo, si natočimo kozarec in vodo spijemo. Zagotovo gre za privilegij, a ker se ga morda ne zavedamo dovolj, se dostikrat obnašamo, kot da pitne vode nikoli ne bo zmanjkalo, kar seveda ne drži. Pitna voda je vendarle omejena dobrina, zato na Kostaku pozivajo k njeni varčnejši uporabi. Zdaj v zadnjem času je padavin dovolj, vendar se pa na začetku te poletne sezone smo imeli nekaterih vodovodih malo težav, predvsem zaradi tega, ker naenkrat začnejo vsi zalivati svoje vrtove, prati avtomobile in polniti bazene. Predvsem zato je bil problem, ampak da bi pa bilo prav težava v količinah podzemne vode, to pa se ni zgodilo, k sreči. Sicer pa na kakovost pitne vode lahko vplivate tudi uporabniki sami. Redno nadzorujte interne vodovodne inštalacije, spremljajte obvestila izvajalca javne službe glede ukrepov za zagotavljanje kakovosti pitne vode ter upoštevajte navodila in priporočila.